Janša gre v penzijo. Janša gre v penzijo. Janša gre v penzijo. Majke mi v penzijo. Halo, volivci, sem rekel, a motim, a imate kaj glasov, lepo vas prosim. So rekli, da imajo same za naše ljudi, ki govorijo neumnosti skozi na televiziji. Ma ne, to so vas zavedli, ka naše so pač argumenti zmedli. Tako začele so padat razne opaske, hude obtožbe in čudne debate. Zakaj si govorijo, da smo izgubili 40% animali, to smo dobili. Mi te gradimo, ne pa rušimo, slišim pa samo o tem, kako ga pušimo. Razumem, Anže dobil je velika, zakaj bi šel štrik, če je šel vek. Potem pa slišim čez nekaj dni, pa je, da se po mestu govori. Janša gre v penzijo. To ste rekli vi. Janša gre v penzijo. To so vaše domneve. Janša gre v penzijo. To je smešno. Majke mi v penzijo. Janša gre v penzijo. Ste prepričani. Janša gre v penzijo. Da ne bo pa kaj narobe. Janša gre v penzijo. Spet laži. Majke mi v penzijo. Potem je prišel še en besen iz NSC-ja in se delal resen. Ful je bil glasen, kako on ne bo še več neko z nami v koalicijo. Ma dej, pomir se, okej. To rekla je Ljudmila in kje je zdaj samo refleksija. Pa to je za zdvor, a lahko neha to njim bedarije govor. Se ne da nisem zmatran in porazum imam dosedi, da se hočem skozi kregat in bost. Ne morem, ne smem, en folk mi varjame, pa vse stare mame so zaljubljene vame. Razumem, en folk me sovraž, ampak če misliš, da si boš prid, pa se pokaž, ne pa da poslišem čez nekaj dni, kako se spet po mestu govori. Janša gre v penzijo. To so vaše domneve. Janša gre v penzijo. To ni res. Janša gre v penzijo. Ne. Majke mi v penzijo. Janša gre v penzijo. Da ne bo kaj narobe. Janša gre v penzijo. Da se spet lažete. Janša gre v penzijo. Zdajte, to je smešno. Majke mi v penzijo. Potem se fantje malo dobijo, ne, in pogledajo za nazaj, ne. Zdaj je prepozno. Hvala lepa. Ej, a ti se že cepil četrtič? Ne. Zakaj pa ne? Ker sem se subscribal. Ah.